Ti si zdaj bolj v predstavah, jaz pa grešim v enem muskel. Ja, mislim, vidva z Muratom delava zdaj neke nove stvari. Sam zelo počas očitno. Ker jaz sam ni tako dober, pa ne dava ven. Nama je ful dober. Ampak ja. Sej, zakaj bi dal drugim za poslušati? To si vrtiš pač doma sam zase, ne? Ja. Ne, parim se nekaj, da šprši, pa da kde je rečmo, da spet nekaj izdaj. Ja, no sej. Tudi jaz imam to želja. Mislim, midva občasno še nastopava tudi. Ja. Navadi na kakšnih festivalih, ali pa tako, kaj več nastopajočih, nima samostojnih koncertov. In moram reči, da zanč nad Koprom, ko smo bili, da je bilo čist hodono. Kje nad Koprom? Na Rezige? Ne, tako, čaki, a je tam še kaj, Sveti Anton. Sveti Anton, wow, okay. Tako. Ti jaz ste šli.